Si želite izoblikovati svoje telo, pridobiti na kondiciji, izboljšati svoj um, izboljšati samega sebe, pridobiti novo znanje in ob tem se še zabavati. Vse to zdaj mogoče na enem mestu, na completelife.si. Complete Life je tim usposobljenih strokovnjakov vsaki svojega področja, kot so um, telo, prehrana, znanje in zabava seveda. In vem, da ste siti iskanja po internetu, da najdete kakšne informacije, pa še te so bolj dezinformacije, neresnične tudi, ampak zdaj vam mi to ponujemo vse na enem mestu in to je completelife.si. In take platforme v Sloveniji ni, oziroma je ena, naša, Complete Life.